Torej, z naslednjim eksperimentom bom pokazal, da je tukaj v neonki, da je tukaj razredčen plin, ki je rahlo ioniziran. Torej, to pomeni, če bom to približal na elektrini kupoli van de Graaffovega generatorja, da bo med njima stekel tok. Če pa med njima steče tok, potem mora ta neonka tudi rahlo zasvetiti. Torej, preizkusimo to, če je to možno narediti. Klopi. Dobro, kasni. Kot vidite, je uspelo.